Soj so dovoljene sanje. Jutri je nov dan. Lev, dober večer želim, dobrodošli še v zadnjem finalnem soočenju tekmi za predsedniški stolček, ki, kot že rečeno, nocoj še zdaleč ni odločena. Morda bo šlo res za las očitno, oba lahko zmagata eden ali drugi, nič ni samoumevno, zato danes seveda pričakujemo ostro soočenje. Ne bomo torej na nek način, če rečem po domače, šparali jezika. Je morda ta hip Borut Pahor jezen, nervozen? Zakaj mu Marjan Šarec tako tiha za ovratnik, če je bil doslej samo župan? Ima res takšno vsebino ali morda odločajo strici na terenu? Je Pahor res tako neodvisen, kot ustrajno ponavlja, kdo pa so njegovi strici? In kako ne volivci verjamemo, da bo Šarec bolj odločen kot Pahor? Ko gre za bolne otroke, denimo, je aktualni predsednik res naredil vse ob katastrofalnih razmerah v zdravstvu? Imamo tudi pismo staršev. Ali pri Šarcu besede, da za njim stojijo mali ljudje, pijajo vodo? Kako aktivna ste bila, denimo, tedni na terenu Janković pa Popović? In koga bi volili Janševi volivci? Rezultati vas bodo nocoj močno, res močno presenetili. Bo Janša na koncu stal zmage Pahorja? Skratka, vse je še odprto, karte se lahko seveda popolnoma premešajo, zato lepo vabljeni, da ste z nami. In še zadnjič, iz oči v oči, z ramo ob rami, natanko 34 ur pred začetkom oddaje glasov, tule v studiu, z nami sta aktualni predsednik republike Borut Pahor. Lačen sem teh soočen. Je pa ta vloga predsednika republike, ki sem na kožo in bi jo rad upravljal tudi naslednjih 5 let. Sem skromen predsednik. Sem bil jaz ta velika sprememba v zadnjih 5 letih, ki je zmotila mnoge na levi in desni. Dobro večer, dobrodošli. Dobrodošli, izvolite. In prihaja tudi izjevalec, kamniški župan Marjan Šarec. Z menoj boste dobili spremembo. Sem mlad, pa tudi, če pravi gospod Pahor, da sem naiven. Veste, rajši sem naiven, kot pa baraba. Pripadam ljudem. V tej kampanji sem govoril tisto, kar sem mislil, da je prav. Dobro večer, dobrodošli, izvolite. Torej še enkrat oba lepo pozdravljena, dobrodošla, še zadnji seveda pred dnevom D v nedeljo in seveda tudi pozdravljeni vsi vaši podporniki tule v studiju. Imamo pa danes tudi 3 prav posebne goste, zdravnika, podjetnika in tudi znan športni obraz, ki so tudi zelo kritični in vam bodo oni nalili čistega vina, vendarle smo pri Martinovim, pred Martinovim, kakorkoli že. Vi, spoštovani gledalke in gledalci, pa lepo vabljeni tudi, glasujete lahko na glasuj.24ur.com. Kdo vas bolj prepriča? Pahor ali Šarec? Ali morda nihče od njiju? In gremo kar takoj k razpravi. Objavili smo v naši oddaji 24 ur že rezultate naše ankete Mediana. Gospod Pahor, 4% razlike oziroma odstotne točke razlike med vami in gospodom Šarcem. Vas to jezi? Ste morda v paniki? Vas skrbi? Prav nič. Pravilno sem napovedal, čeprav so nekateri moji kolegi in znanci menili drugače, da bom zmagal že v prvem krogu, da v prvem krogu ne bom zmagal. In da bom zmagal v drugem krogu in to s tesno razliko. To bo pravi podvig po 20 letih, bo morda prvič kdo znova ponovil mandat. Zato se je treba boriti do zadnjega, zato sem danes tukaj, da vse tiste, ki so že volili zame in tiste, ki bodo v nedeljo znova premislili ali morda ne bi dali glas za ne zame, ampak za mojo politiko strpnosti, sodelovanja, povezovanja, ali ni zdaj pravi čas v nedeljo, da to storijo in dajo mladim, ki se ozirajo v prihodnost za upi in strahovi, na vdih s tem, ko podprejo nekoga, ki ima izkušnje in znanje za to, da jim to prihodnost omogoče. Gospod Šarec, zelo hitro se približujete v anketah gospodu Pahorju, aktualnemu predsedniku. Je to zaradi soočanja, je to zaradi vsebine ali morda so dejavni tudi kakšni posamezniki, lahko jih rečemo strici ali pa ljudje, kakorkoli že na terenu? Tamle so moji strici za vami in tamle v publiki, to so moji strici in tete. Drugače pa je to posledica tudi naše dejavnosti. Relativno zgodaj smo najavili kandidaturo v naši ekipi
in potem smo tudi intenzivno in trdo delali, tudi ne glede na to, da mi ves čas očitajo, da nimam stališč, ampak vse, kar sem bil vprašan, sem tudi odgovoril. Bilo je tudi veliko odgovorov v tiskanih medijih, ne samo na vaši televiziji in na vse smo odgovorili, nič ni ostalo neodgovorjenega. Seveda pa nimam toliko kilometrine kot gospod Pahor in je seveda tudi normalno, da mi to tudi, da si štejem v čast, da sem prišel v drugi krog z gospodom Pahorjem. Gospod Pahor, ali verjamete, da strici na terenu... Gospod Pahor, ali verjamete, da strici na terenu niso dejavni in da gre samo za vsebinske podarke, da se gospod Šarec tako hitro približuje vam? V zadnjih 5 letih, niti v tej kampanji, me niste slišali reči nič o stricih iz ozadja. Mene so na zadnjih volitvah izvolili ljudje in tudi tokrat me bodo. Če bodo verjeli, da jim ponujem tisto, kar je pomembno za njihov mir in varnost. To sami ste jih večkrat omenili skozi več kampanji, tudi v tej zadnji. Ne v zadnji kampanji. To so me vi spraševali, vendar jih nisem omenil, ker mislim, da niso bistveni. Bistveni so ljudje, ki se bodo odločili. Potem je vsebina tista, če vas prav razumemo, pa govorimo o neodvisnosti. Vi jo ves čas poudarjate. In če govorimo pri enih iz ozadja, strici so lahko tudi v ospredju. Vas podpirata SD in Desus iz vladne koalicije. Zakaj bi bili torej vi bolj neodvisni, bolj nepristranski kot gospod Šarec? Torej, jaz sem neodvisni kandidat. Po 5 letih menim, da je prav, da kandidiram kot neodvisen kandidat. In sem poleg podpore ljudi, ki je izdatna, hvaležen, da so se tako odločile tudi parlamentarne stranke, ki imajo s predsednikom republike izkušnje. To so storili socialni demokrati, to je storil Desus. Vesel sem, da se je danes tako odločila tudi Nova Slovenija, da se je tako odločila neparlamentarna stranka mladih. To vse kaže na to, da sem svojim delom kot nepristranski predsednik republike, politično nepristranski, neodvisen. Predsednik republike zagotavljal, da ne en, ne drugi politični tabor nista od mene pričakovala uslug, ampak sta pričakovala nepristransko odločanje. Ampak vsaka podpora terja seveda tudi vas pahne lahko v odvisnost. Gospod Šarec, se strinjate s tem? Neodvisni, nepristranski, ste vi pristranski in odvisen kandidat? Ne, nikakor ne, ker če imaš podporo tolikšnih strank, si težko neodvisen, ker to so etablirane stranke in je težko verjeti, da potem po izvolitvi nisi nikomur nič dolžan, ker ko te nekdo podpre, je verjetno pri ljudeh tudi vtis, da si potem komu kaj dolžan. Sam to vrstne podpore nimam, mene kandidira lista Marjana Šarca, naša stranka. In, kot sem rekel, podpirajo me tudi ljudje, ki sedijo tukaj na tribuni in med publiko in seveda tudi širom Slovenije in na to podporo sem zelo ponosen, ker to so ljudje, ki imajo vsakdanje probleme, ki težko živijo. O kateri bomo nocoj tudi konkretno govorili, replika gospod Pahor, prosila bi za kratke odgovore. Ko govorimo o neodvisnosti, jo lahko ilustriram z tem, da nekateri voditelji iz levice menijo, da sem preveč sodeloval z desnico. In nekateri voditelji iz desnice, da sem preveč sodeloval z levico. Nihče mi ne oporeka neodvisnosti, nepristranskosti. In te volitve bodo pomembne tudi z tega vidika. Jaz sem vendarle prvi predsednik, ki je uveljavil to načelo politične nepristranskosti. In če se bodo zdaj volivci odločili drugače, da jim to ni všeč, da mora zmagati kandidat enega ali drugega tabora, bo to pomenilo v bistvu en korak nazaj. No, s tem se težko strinjam, ker zdaj ste hoteli povedati, kot da sam sem pa ne vem od koga odvisen in da sam pa ne bom politično nepristranski. Daleč od tega. To ne more držati. Jaz bom ravno tako politično nepristranski in bom predsednik vseh, tako kot predsednik republike tudi mora biti. In na takšne stvari je treba gledati vendarle s kančkom. Še eno pod vprašanje, prosite, gospod Šarec, ker prekinjam. Ste morda se pred volitvami, ne vem pred katerim krogom, ampak pred volitvami predsedniškimi, na terenu kjerkoli dobili tudi z obema županova, govorim o Kopru in Ljubljani, govorim o gospodu Jankoviču in gospodu Popoviču? Ne, ker sem se tudi temu srečanju namenoma izognil, ker saj veste, kako je v Sloveniji. Te z nekom slikajo in si takoj tam. Vas pa ne moti podpora, ne vem, gospoda Kučana, Jankoviča, Popoviča? Ja, se tudi, če bi me motila, kaj pa bi lahko spremenil. Vsak se odloči, koga bo podprl in vsak ravna tako, kot misli, da je prav. In vsaka podpora seveda je podpora. Gospod Pahor, se strinjate, bi tudi vi bili veseli, če bi jo imeli to podporo teh treh gospodov? Jaz sem povedal, da se veselim podpore vseh. Za njo sem se tudi prizadeval. Iz svojih izkušenj vem, da so te podpore dragocene. Tudi zavezujejo.
ne za uslugami, ampak zavezujejo s tvojo odgovornostjo, da njihova pričakovanja izpolniš. Od ljudi in do ljudi. Ampak ves čas pa poudarjate, da želite presekati to vrzel za strici z ozadja. To pa je res. Seveda, nikomor nisem bil nikoli v življenju dolžan nobene usluge. Potem me ljudje poznajo. Vedo, da se lahko zanesejo na moje neodvisno mnenje, tudi če je zmotno. Je moje mnenje, ni usiljeno mnenje, sem kandidat, ki ima lastno pamet in dolgoletne izkušnje. Gospod Šarec, se strinjate, potem pa gremo na rezultate ankete. Tudi jaz imam lastno pamet. Dobro. Spoštovana, preden nadaljujemo, bomo pogledali zdaj bolj podrobneje, kakšna je bila anketa, kakšni so rezultati. Tule bi morda prosila, da sta pozorna seveda predvsem na podporo Nove Slovenije in pa SDS-a. In zdaj bom prosila kolego Jure Tepina, izvoli, da nam predstaviš te rezultate. Ja, Petra, tako tesno je, da nocoj lahko kandidata s kakšnim stavkom, napačnim ali pravilnim, dobita ali izgubita tele volitve. Po raziskavi Mediana Puls, ki je na desetino točke natančno napovedala rezultate Boruta Pahorja v prvem krogu, sta kandidata povsem skupaj. Poglejmo. Po skrajnih scenarijih lahko zmaga Marjan Šarec s 4% točkami prednosti ali pa Borut Pahor z dobrimi 12%. Zakaj takšna razlika? Mediana je namreč vprašala 893 ljudi, za koga bodo volili. Za Boruta Pahorja bi glasovalo 48,6% vprašanih. Za Marjana Šarca pa 44,5%. Slabih 7% pa jih ne ve ali pa jih ni želelo odgovoriti in če potem tele neopredeljene razporedimo med oba kandidata, bi imel Pahor, dobrih 52%, Šarec pa dobrih 48%. Ob vsem tem je možnost napake oziroma interval zaupanja 4%, kar pomeni, da zmagovalca trenutno ni mogoče napovedati. Štel bo vsak glas. In potem, če analiziramo še glasove po strankah. Tiste, ki bodo glasovali, denimo za Marjana Šarca, bo največ glasov volivcev SDS-a, NSI-a in Levice. Borut Pahor pa bo dobil seveda visok odstotek volivcev socialnih demokratov, kar 66-20%, še bolj kot volivci stranke SMC pa so razklani volivci Desusa, 42%, enako število bi jih volilo tako za Pahorja kot za Šarca. Pa poglejmo še volivce po spolu. Borut Pahor bo verjetno popolni zmagovalec pri nežnejšem spolu, kar 18% več žensk bi glasovalo za Pahorja kot Šarca, ta pa bo imel, kot kaže, več podpore pri moških volivcih 43-34%. Ampak to je le raziskava v nedeljo, kot poudarjamo vsi, bo štel vsak glas. Jure, hvala lepa, res je. In zato, da te točke nadaljujemo, gospod Pahor, vas bo, gospod Janša, stal zmage. Videli smo SDS, NSI, več podpore ima gospod Šarec in tudi Levice, ne nazadnje. Ne? Tudi tukaj, ko govorimo o preseganju teh delitev, je precej zanimiv rezultat ankete. Veste, jaz sem pred 5 leti zmagal tudi zaradi tega, ker so ljudje glasovali proti obstoječemu predsedniku doktoru Tirku. Se lahko letos, zdaj vam to zgodi, kar se je gospodu letos Tirku? Imam ljudi, ki bodo glasovali za me, za mojo politiko. V prvem krogu so jo že izrazili in pričakujem, da bodo ti ljudje, ki bodo glasovali za, glasovali ne za me, ampak za to politiko povezovanja in združevanja. Ti ljudje prihajajo iz različnih taborov, različnih svetovno-nazorskih usmeritev. Mislim, da bodo prišli tudi iz taborov gospoda Janše in vesel sem sleherne njihove podpore. Tako da nek čut v meni pravi, da bo dovolj glasov, zato da zmagam in da zmaga tista politika, ki je pomenila pravo spremembo. Tukaj bo seveda ključna tudi volilna udeležba. Gospod Šarec, še pred tem pa malce zmešnjava je, če gledamo, ne, zdaj kdo koga podpira. SDS, NSI, Levica bi bolj volila za vas kot gospoda Pahorja. Jankovičevi, vaša nekdajna stranka Pozitivna Slovenija, pa bi bolj, govorim večinsko, v odstotki glasovala za vašega protikandidata. Ja, to kaže, da strankarska podpora ni nujno merodajna, ker tukaj se voli človeka z imenom in priimkom in ljudje se odločajo po svoje. Pa gospod Pahor presega delitve, to, kar ves čas podarja po vašem mnenju? Trudi se, ampak včasih tudi s svojim načinom. On se loteva pravih stvari, ampak včasih na nepravi način in s tem poskusom preseganja delitev včasih ustvari tudi kakšno novo. Gospod Pahor. Če kaj, potem so mi ljudje v zadnjih 2 mesecih, če odštejem pogovore z njimi v zadnjih 5 letih, dejali, da se morda s tem ali onim ravnanjem ne strinjajo. Vendar pa, da absolutno spoštujejo moj trud, ki je bil zelo iskren,
da poskušam graditi med nami tisto, kar nam je skupno, in da poskušam iskati sožitje tam, ker so razlike nepremostljive. Nobena naloga predsednika republike ni tako pomembna, kot je ta. Nič ne vemo, gospa Petra, kaj se bo zgodilo z nami v prihodnosti? V tem se bomo tudi še pogovarjali. Gre za varnost, gre za zunanjo politiko in tako naprej. Ampak še prej prosim konkretna odgovora. Gospod Šarec, na nek način se ta teorija, spet govorimo o politiki, uresničuje oziroma potrjuje na nek način, da bi s tem, ko gospod Janša, vemo, kaj je rekel, ne, da dva odtenka rdeče, da sta in podobne zadeve, in da si ne želi ravno, da bi šli na naslednje državnozborske volitve in zato tudi ni pozval v svojih volivcev, ne podprejo gospoda Pahorja, kot je bilo denimo takrat odločujoče pred petimi leti. Ali to pomeni, da bi se vas rad znebil pred parlamentarnimi volitvami? No, mene bi se marsikdo rad znebil v politiki, to že verjamem. Je pa tako, da se s tem ne ukvarjam, sam kandidiram na funkcijo predsednika republike, verjamem, da lahko tudi zmagam in to je trenutno moj prvi in edini cilj. Zdaj, kako boste pa drugače presegli te delitve, če je gospod Pahor že presega, kot pravi? Ja, midva so si že po določenih lastnostih različna, tako da se bom tudi različno loteval teh problemov. Mogoče ne bom toliko krat pogledal stran, ker veste, včasih se izrablja beseda strpnost, zato da se pogleda stran, pa se kakšnega problema ne loti. Ne? To je direktna puščica, bom rekla, aktualnemu predsedniku. Replika? Mislim, da je najbolj pomembno, zlasti zaradi izkušenj, ki jih imamo Slovenci, tako z razkolom kot enotnostjo, da zelo pazimo eden na drugega. In strpnost je osnova tega. Strpnost mora biti nujno prvi in glavni cilj. Strpnost je zelo pomembna, ampak strpnosti se ne sme zlorabiti za to, da se včasih pogleda stran. To je moje stališče. No, gospod pa, ja? Smem reči. Ena od razlik, ki se je pojavila med nama v kampanji, je razlika glede sprave. Jaz pripadam tisti generaciji, ki meni, da je naša dolžnost, da otroke razbremenimo tega velikega, te dediščine razkola iz sredine prejšnjega stoletja. Mislim, da je potrebno z eno strpnostjo graditi neke nove mostove enotnosti v prihodnje. Gospod Šarec meni, da je to obsoletna zgodba, da ga ne zanima več, da to ni več njegova naloga. To je velika razlika in zato menim, da sem danes dobil podporo Nove Slovenije. Ker je rekla, potrebno je nadaljevati proces sprave. Sem relativno pozno je prišla, ne? Če smo iskreni. Ne? Če so že želeli prej podpreti to. Gotovo, ampak dobro so razmislili in so na koncu ugotovili, da pri tem, kar vidijo eno pomembno razliko in to je odnos do sprave. Sprava ni končan proces in tisti, ki ga bo nadaljeval, bo naredil nekaj dobrega za Slovenijo. In tukaj tudi gre za ja, gospod Šarec. Jaz nisem proti spravi. Ne me narobe razumeti, gospod Pahor, nisem proti spravi, sem pa na drugačen način, vidim drugačno pot do sprave. Namreč naša generacija, mlajša, pa še mlajše od mene, ni prav nič razklana. Če je narod razklan, je to zato, ker je to razklanost ustvarjala politika. Ljudje med seboj pa niso razklani. Sej, tudi mi dva kandidirava, sva različna kandidata, pa se najni ljudje čisto lepo pogovarjajo tukaj v studiju. To pomeni, da politika za lasten obstoj deli narod je, na leve, desne, one, tretje, točno prvo, drugo. Jaz pa mislim, da je tragedija druge svetovne vojne, v katere smo se Slovenci s partizanskim bojem obranili, tudi tragedija, ko je brat dvignil brata nad brata roko in dediščina, usedlina te hude tragedije ostala vse do danes. In če ne bomo zacelili te rane, potem ne bo mogoče graditi tiste potrebne enotnosti, sodelovanja, zaupanja, ki je tako nujna za nove izzive, ki nas čakajo. No in o tem govorimo po oglasih, še replika in gremo na oglase, potem pa na konkretne probleme te družbe. Te rane celimo že 26 let, pa nismo nikamor prišli. Zato je prav v mojem mandatu smo prišli zelo daleč. Ja, na neki deklarativni ravni, ja, ampak v praksi pa ne.
Dobro, na tej točki končamo, gremo v glase. Potem pa konkretno tudi, ko govorimo o nizki udeležbi, in bila je nizka seveda v prvem krogu, gre tudi za nezaupanje do etablirane politike, do vladajoče politike. Na eni strani vemo, kaj se dogaja na otroški kirurgiji v UKC-ju, vemo, kaj se dogaja okrog pravne države, gospod Cekuta pobegli javno pred kamero razlaga, kje in se ne bo vrnil. Skratka, imamo mnogo problemov, ki delijo naše državljane na prvo in druge razredne, o tem seveda več v nadaljevanju. In tudi ujetniki slabega vodenja so tudi naši najmlajši, kot sem že rekla, bolni otroci, ki so torej talci zdrah in konfliktov v UKC Ljubljana. Njihovo zdravje zato trpi in če tam v UKC-ju ne zmorejo urediti teh res katastrofalnih razmer, jih mora ustanovitelj država, prva odgovorna zdravstvena ministrica Kolar Celarčeva. A ta se nikakor ne da, vse zaoblašča prav na račun otrok. Po oglasih zato tudi s kritičnim zdravnikom, ki je imel toliko samorefleksije, da je funkcijo ministra zavrnil. Zakaj? Ker z nastopom funkcije pride tudi prevzem odgovornosti, politične odgovornosti. Lepo vabljeni, da še naprej ostanete z nami. Dobrodošli nazaj. Gledate torej finalno soočanje v predsedniški bitki. In ker predsednik je avtoriteta, tako moralna kot tudi politična, in gre za položaj, na katerega volivci neposredno izvolijo kandidata, je seveda prav, da se pretendenti na to mesto odločijo, kaj želijo, če bodo državniki, ne samo politiki, zapustiti naslednjim generacijam. In seveda mimo škandalov zadnjih v zdravstvu ne moremo. Leta in leta smo poročali o tekanju milijonov, morda milijard iz zdravstva, tudi v žepe dobaviteljem. Tudi tu bi lahko govorili o tako imenovani mafiji ali stricih iz ozadja, ki služijo na račun našega zdravja, ampak to jim, spoštovani, seveda politika preprosto omogoča. Kot je šlo pri krediti, da nimo na lepe oči v državnih bankah, tako je žal tudi v zdravstvu. In iz tega vidika v studiju pozdravljam seveda tudi dva gosta, ki sta se nam pravkar pridružila, gospod Muževič, zdravnik, pozdravljeni, gospod Batagelj, predsednik poslovnega kluba Slovenija, pozdravljeni, podjetnik. Ampak če se najprej pri zdravstvu ustavimo, ne, ko gre za otroke, jaz nisem posem nič tolerantna. Tukaj pri otroški kirurgiji je zdaj res škandal na škandal. Dno dna, lahko rečemo, posem jasno in glasno. In vi že dolgo opozarjate, ampak gospa ministrica, kaj je bilo ta teden? Prišel je pred kamero gospod premier, prišla je gospa ministrica, nihče ni prevzel seveda politične odgovornosti in karavana gre mirno naprej. Otroci trpijo, ampak kaj to pomeni? Da se politika igra za življenje naših najmlajših? Gospod Muževič. Mislim, da ste dobro rekli. To je nažalost ena sprevržena politična igra, ker če bi resno politika mislila o tem, kar govori, da zdaj so pa res ogorčeni, zdaj bojo pa res udarili po mizi in naredili spremembe, samo to mi poslušamo od začetka mandata. To, kar se dogaja na srčni kirurgiji za otroke, to se vleče že skoraj 10 let. In če bi imela vlada namen, da se kaj naredi, bi to tudi storila. Poglejte, ministrica je rekla, da bi že junija zamenjala svet zavoda in direktorja, če bi lahko, zdaj se pa to očitno da narediti, kar ne. Ampak se je zamenjala tri člane sveta in kaj je ne s tem samo, naredila? Da je tri, ona dela zdaj, ne? Tri člane je zamenjala zdaj na novo danes, potem, ko je premier povedal, da bo zdaj nujno potrebno kompetentne ljudi vredne zaupanja. Aha, torej, kaj je naredila s tem? Kaj je naredila s tem? Sebi rešila kožo, gospod premier pa jo ščiti? Poglejte, najprej te tri kandidate si je lahko vsak šel pogledati v javno dostopne podatke. Gre za precej neznane osebe z neznanimi imeni in tudi z nobenimi referencami v zdravstvu. Zdaj, če je to resno reševanje te problematike, in to je tisto igranje, nenormalno igranje za zdravje in življenje naših otrok. Gospod Pahor, je pri Urošu Slaku ste že v soočanju dejali, da bi moral premier Cerar prevzeti odgovornost, če ne bo zamenjal gospe ministrice. Je zdaj napočil čas, da nekdo prevzame oziroma kar gospod Cerar sam prevzame potem odgovornost? On je že bil pred to preizkušnjo in se je zavzel za obstoječe ministrice in s tem prevzel odgovornost. Ampak mislim, da od tega pacienti ni imel nič. Naj povem, kaj sem storil jaz kot predsednik republike. Ko je bil še mandat kolegice Bratuškove, takratne predsednice vlade, sem bil predlagal in takrat edinkrat, tudi po posvetu na zdravniški zbornici, so bile politične skupine v parlamentu pripravljene na sodelovanje za kompromis okrog zdravstvene reforme. Takrat je nažalost odstopila gospa Skaza. In potem zaupanja v to, da v vladi
dejansko obstoji želja po spremembah v zdravstvenem sistemu, ni bilo več. Ampak to so samo izgovori. Jaz mislim, da če je voditelj, potem najbrž udari po mizi in nekaj spremeni. Ampak oprostite, da vas zmotim s temle pismom, namreč dobili smo enega od staršev, ki je imel tudi svojega sina na otroški kirurgiji. Ja. Hvala Bogu, je z malčkom vse v redu. In tukaj se zelo konkretno piše tudi vaš odgovor, da boste vse naredili, pa da imate premalo pristojnosti. Ampak vseeno, ne, predsednik države ste vrhovna, tudi moralna, ne, tukaj se ne bova strinjala, avtoriteta in lahko nekaj naredite. Ne vem, če sem... Reformo sprejema vlada, ampak vi tukaj poveste, kaj je pravi. Ne vem, če sem se s kakšno politiko dlje in bolj ukvarjal kot zdravstveno politiko, čeprav je to vladna pristojnost. Ne samo, da sem sprejemal starše, eden od njih se mi je celo na Facebooku ravno iz primera otroške kirurgije zahvalil, ker sem bil eden redkih v državi, ki ga je sploh sprejel, ga poslušal in potem na osnovi tega napisal pismo in šel v UKC. Sam spremeni se nič, gospod Šarec. To je v pristojnosti vlade. Več kot to, da predsednik dvigne svoj glas in reče, treba je to spremeniti, več niti ne sme storiti. Pa ga, gospod Pahor, velikrat dvigne glas v takih primerih. Mislim, da bolj malokrat ali pa vsaj ta glas ni slišan. Zdaj sam menim, da mora vodilni, bodi si na predsedniški funkciji, bodi si na katerikoli drugi funkciji, če vidi, da je tako, storiti vse, kar je mogoče, da se situacija prekine. Pa kaj bi vi, gospod Šarec, če boste v nedeljo izvoljeni? Kaj konkretno boste storili? Šel bom v državni zbor in bom zahteval sklic izredne seje ravno na tako tematiko. Na reformo oziroma na... Ja, gospod, na vse take zadeve v naši državi, ki so potrebne reformirane. To je pa pravzaprav skoraj vse od A do Ž. Sam sem že napovedal od volivnega sistema pa naprej. Pa veste, koliko časa že let govorimo o vseh reformah? Še nobene nismo do konca. To. Ja. To je razlog za mojo kandidaturo, ker ne prijdemo od besed k dejanjem. Gospod Muževič, replika. Veste, jaz bi kot državljan rad videl tudi... da predsednik ne samo, da reče se stejte se in se pogovarjate, ampak, ki mi imamo vedno problem, da se pogovarjamo, potem pa tisti odločevalci vedno naredijo po svoje in ne poslušajo druge strani. V tem trenutku pričakujem, da bi predsednik moral se postaviti na stran bolnikov, na stran strokovnih mnenj, ne pa na stran političnih agent, ki v Sloveniji... Torej ne se zgovarjati, ja? Se nisem. Kdaj je kateri predsednik sprejel tolikokrat predsednika zdravniške zbornice, sindikatov, kolikokrat srečal osebno bolnike z njihovimi izkušnjami in kolikokrat posredoval tako in drugače, da bi se stvari izboljšali. Ravno o tem govorim. Sprejemate, se pogovarjate, kar je čisto v redu in hvale vredno. Ampak poglejte, nedavno je bil sprejet zakon o zdravstveni dejavnosti, za katerega je pravna služba parlamenta na 25 straneh povedala, kako hudo je protiustaven in nasprotju z evropskim pravnim redom. Ta zakon je bil v parlamentu sprejet. Jaz pričakujem, da tudi predsednik kot moralna avtoriteta poda svoje mnenje, kaj to pomeni, da se v parlamentu, v hramu demokracije sprejemajo protiustavni. Gre za to možnost odločanja in odločati je treba. Ampak gospod Muževič, samo še to. Ta teden sem v 24 uri zvečer gostila tudi gospoda Gantarja iz Desusa, šefa odbora za zdravstvo. In med vrsticami je bilo na nek način začutiti tudi, oziroma tudi v izjavi, pa se kdo bi pa hotel na to ministrstvo, če gospa Celarčeva gre, oziroma da jo nekdo odstavi in tako naprej. Nihče se pravzaprav, ampak to je tudi škandalozno, da se nihče niti ne upa spoprijeti s tem. Vas pa je gospa Bratuškova poklicala. Prišli ste tja. Zakaj ste jo pa zavrnili? Odlično vprašanje in zelo preprost odgovor. Škandalozno je zato, da se ne odločajo ljudje, ker vidijo, da ne morejo nič spremeniti. V 5 minutah sem se jaz takratno premierko pogovoril, ali bom lahko naredil takšen sistem, ki je podoben razvitim, bolj solidarnim državam, kot je Slovenija, in mi je povedala, zaradi koalicijske pogodbe in koalicijskih kočij tega ne boste mogli storiti. In sem se zahvalil. Ko je največja stranka, potem lahko talka tudi gospod Šarec, potem gospod Pahor. Ja, to je osnovni problem. To ves čas govorim in to v 26 letih nismo prišli do točke rešitve in zdaj je čas, da res spremenimo celoten sistem in opravimo, ne samo opravimo javno razpravo, ampak enkrat končno tudi ukrenemo zdravstveno reformo, pokojninsko reformo in politični sistem. Zato, ker tisti, ki je na neki funkciji, mora imeti vse kompetence in pooblastila za to, da če nekdo ne dela... Ampak vse pri nas zakone imamo, imamo ljudi, imamo kadre. Ne, nimamo. Ampak odloča pa kdo... V politiki nimamo ustreznih zakonov, ker že premije ne more ministra samo odstaviti, ne da bi šel v državni zbor. Premije bi moral imeti možnost ministra odstaviti sam, brez državnega zbora. Se strinjate, gospod Pahor.
Zavedajoč se vseh omejitev, sem storil, kar prej noben predsednik ni. Ponudil predsednici vlade, stranke v parlamentu pa so to sprejele ob veliki podpori zdravniške zbornice in sindikatov v zdravstvu, da bi kot predsednik republike uskljeval pokojninsko reformo. Nihče, zdravstveno reformo, nihče doslej ni toliko ponudil svoje moralne ali politične avtoritete, kot želite, vendar je potem zaradi problemov na zdravstvenem ministrstvu prišlo do nezaupanja v ta projekt. Torej ste moralna avtoriteta. To ustrajate in... Ne, ker ste ravno kar dejali za to. Ne, se pravim, ker ustrajate pri tem, skušam razumeti, kaj hočete s tem reči. Poskušal sem pojasniti, da sem pripravljen storiti vse, kar je v moji moči, da se stvari spremenijo in koliko je bilo v moji moči, sem tudi storil brez mojih posredovanj. Ja, tukaj se ne strinjata. Bi bilo še veliko slabše. Sklicati je treba... Sklicati je treba... Izredno sejo državnega zbora, ker to ne more biti dovolj, da rečemo, če ne bi posredovali, bi bilo še slabše. Mi moramo težiti k boljšem. No in gospod Mučevič, odprl tudi vprašanje. Vprašanje političnega sistema, kakršnega imamo v državi, ampak o tem kasneje, gospod Batagelj, vi ste podjetnik in takole, ko gledamo državo, pa se nas je, kaj, 2 milijona nas je, neka velika multinacionalka, tako lepo bi lahko živeli, to smo si tudi želeli, ko smo odšli na plebiscit in smo želeli ne samo postati druga Švica, ampak tudi lepo živeti, imeti svojo samostojno državo. Kaj imamo pa danes? Ko se moramo pogovarjati, koga hočemo, politika od enega mandata do drugega ali državnika, ki bo skrbel za vse, za naslednje generacije, kaj jim zapuščamo, kje živimo, kaj pravite? Ja, tako je se že s to anketo, ki ste danes pokazali, se vidi, koliko je ta prostor politiziran. Važno je, katera politična stranka te podpre. Ampak predsednik države, on ne bi bil najprej oče naroda. Tukaj je čisto vseeno, kdo te podpira. Ker poglejte, poglejmo to mlajšo generacijo, poglejmo majhno volilno udeležbo. Mladi in država več ni sveta. Tisti, ki tukaj pa živimo v preveč političnem prostoru. In tako dolgo nisem še nobene politične oddaje spremljal, kot jo danes spremljam. Zato se resnično sprašujem. Tukaj večkrat sem slišal, predsednik to namore, to namore. Potem pa res ne bi niti smel biti politik. Potem bi mogel biti intelektualc, kulturnik, gospodarstvenik, športnik. Se tako nihče namore nič narediti. Torej so najpravi ljudi na določenih pozicijah? Ne, spolitizirali smo prostor. Kdo je spolitiziral? Politiki? Ljudje smo pa naivni. Politika sama, vse ljudje si tega ne želimo. Če bi si jo toliko želeli, potem bi bila v nedeljo 90% volilna udeležba. Med kom pa se potem odločamo? Recimo, tudi če bo udeležba nizka, to je nezaupnica celotni politiki in tudi gre za legitimnost. Če nekdo zmaga od naših kandidatov s 30-odstotno podporo, kakšna bo gospod Pahor legitimnost in seveda tudi replika na gospoda Batagelja? Ampak, gledajte, gospod Batagelj, če sem bil deležen, kakšnih očitkov je bil ta, da sem depolitiziral politiko. Da sem poskušal delovati tako, da nisem z ideološkimi in drugimi temami, ki niso bistvene za blaginje ljudi, poskušal združevati. Tako da, kdo in zakaj koga podpira, je seveda njegova stvar. Toda stvar predsednika je, da spoštuje ustavo in zakone, da jih ne presega in da znotraj njih poskuša storiti vse, kar je v njegovi moči, za blaginjo teh ljudi. In to brez tega, da ima politikantske nastope, da ima demagoške nastope, da ima ideološke nastope. Ampak gospod Batagelj bolj govori o operativnosti, ne? Ja, gospod Čarec potem, gospod Batagelj. Ja, seveda, gospod Batagelj je želel povedati, da ta politika je benigna politika, da nič ne more storiti in to sem govoril že na enem izmed soočen. Zato pravim, da je treba spremeniti politični sistem od volilnega zakona pa naprej, zato da bo tisti, ki bo na oblasti, da bo imel politično avtoriteto, moč in tudi možnost, koga odstaviti, zamenjati... Pa menite, da bi dobili v parlamentu recimo 2/3 ob taki situaciji, kot je danes? Recimo ne nazadno tudi, da bi predsednik države na koncu imenoval, da nimo sodnike, tudi sodnika Vrhovnega sodišča ne nazadno. Ja, treba je začeti sploh o tem govoriti in treba je napeti vse sile, da enkrat do tega pridemo. Če bomo samo vnaprej rekli, saj ne bo nič, potem ne, res ne bo nič. Mi ne smemo že kar naprej obupati. Mogoče pa bo enkrat tudi v državnem zboru tistih 60 glasov za te ključne spremembe, ker dokler mi teh ključnih sprememb ne bomo naredili, je vse kozmetika in je vse brez veze. Ampak. Ali gre, kolega Šarec, za neznanje ali pa za zavajanje? Kot predsednik republike ste dolžan spoštovati ustavo, prisego boste, če boste izvoljen za predsednika. Držati se je treba norm. Te norme vas omejuje. Hkrati vam pa dajo možnost, da
narediti tisto, kar dobena druga institucija ne more. To lahko dosežete samo s tem, če vlada v državi določena stabilnost, mir, v kateri vi lahko največ pripomorete, če ne dajete obljub, ki jih zdaj dajete v tej volilni kampanji, da boste vse spremljiv, na koncu pa od tega ne bo nič in še večje razočaranje. Gospod Pahor, saj je lepo biti v eni sobi v miru, ampak ko je slab zrak, je treba tudi malo okna odpreti in prezračiti. Duhovita, ampak lahko tragična pripomba, če bo iz te sobe odneslo vse, kar je dobrega. Ne, gospod Pahor, nič ni tragičnega. Nič ni tragičnega. Če bom izvoljen za predsednika republike, bom ves čas poudarjal in vse svoje moči, ker mi tudi prisega nalaga, da bom skrbel za blaginjo, usmeril v to, da bom tudi s sodelovanjem in prepričevanjem, da bomo opravili razpravo in da bomo enkrat mogoče prišli do tega. Sej v vašem mandatu tega ni bilo zaznati, da bi imeli kaj proti sedanjemu političnemu sistemu in da vas kaj moti. A res? Ja, res. Potem gre tukaj samo za nevednost. Jaz sem v letu 1914 predlagal spremembo volilnega sistema. Žal politične stranke temu niso bile naklonjene, prisiliti jih v to ni mogoče, se je potrebna dvotretinska večina. Ampak kar je rekel gospod Batagelj, si velja zapomniti. Nasičenost s politiko v slovenskem prostoru je tako velika, da je moteča. Moteča je celo za politiko samo. In mislim, da si Slovenija ne zasluži predsednika, ki bi to entropijo v političnem prostoru z demagoškimi nastopi še poglobil. Ne, to ni demagogija. Gospod Pahor, kot državljan Republike Slovenije imam pravico in dolžnost izraziti, kaj je narobe in sem dolžan, ker ves čas kampanje govorijo, da nimam stališč, da ničesar ne povem. To je moje stališče, da je potrebno korenito reformirati našo državo na vseh možnih področjih, ker drugače se bomo še 30 let, pa 50, pa 100 ukvarjali s takšnimi problemi, kot jih danes obravnavamo. Se pravi gospodarstvo, zdravstvo, šolstvo, okoline. Ampak, gospod Šarec, vi zdajle prosite za zaupanje ljudi za korenite spremembe, če boste spoštovali ustavo, pa jih ne morete spremeniti. Vi ste za to, da vzpostavite politično stabilnost, da bodo tisti, ki to lahko storijo, to lahko storijo. Tako je. Sej, gospod Pahor, sej se strinjava. Ne, jaz ne govorim zdaj le ljudem, da bom jaz to spremenil. Sej nimamo predsedniškega sistema. Ampak bom pa apeliral na stranke, na politiko, pa tudi, če bo treba s pritiski iz javnosti, vas bomo držali za besedo, če boste nadaljevali zmagali. Ste rekli, da je to premalo. Ja. Ni se slišalo. Ja, vidim, da je žgoča razprava, pa nadaljujemo takoj potem, ko gremo zdaj v studio 24 ur, kjer je tudi kolega Martin Tomažin za zadnjimi podatki, kako poteka glasovanje, komu kaže v tej razpravi vidno bolj vroča žgoča je. Martin, komu kaže bolje? Ja, na naši spletni strani glasuj.24ur.com smo gledalcem postavili vprašanje, kdo vas bolj prepriča. Je to Borut Pahor ali Marjan Šarec? Tretja možnost je nihče od njiju. Do zdaj glasovalo čez 1800 gledalcev soočenja. Ne prav razkošno je večina, slabih 56%. Vas meni, da je bolj prepričljiv Borut Pahor, slabih 43% pa, da je to Marjan Šarec. 2% vas meni, da ni prepričljiv nihče od njiju. Do konca oddaje še čas, da glasujete. Zadnje rezultate vam povemo pred koncem oddaje. Odlično, hvala lepa, Martin. Nadaljujemo torej po oglasih, še prej pa. Zakaj je v politiko tako težko vnesti zmagovalno miselnost? Ko 5 igralcev na denimo košarkarskem parketu da vse za skupno dobro, skupno zmago in Slovenija zmaga. Zakaj ne zmagamo politiki v vodenju države? Ko so pa športniki uspešni, potem pa se hitijo vodje slikati ob njih. Vsi smo srečni, a natanko uro ali dve. Politična karavana gre naprej. Po oglasih, ko bo z nami tudi oče zelo, zelo uspešnega košarkarja Luke Dončiča, to je seveda Saša Dončič, ki je imel zelo, zelo konkretne predloge. Torej več po oglasih in bodite z nami.
Gledate torej finalno soočenje pred dnevom D v nedeljo. Še zadnje po anketi Mediane sta, kot ste videli, tesno drug ob drugem oba kandidata in pravkar se nam v studiju pridružil tudi oče zlatega Luke Dončića, Saša Dončić, ki je že z nami. Imamo tudi zelo, zelo konkretno vprašanje za njih, za oba kandidata. Ampak še prej je z nami še vedno tudi Jure Tepina in ko govorimo o zunanji politiki, ne nazadnje tudi odnosi s Hrvaško, je seveda vprašanje na mestu, kako zagotavljamo varnost. Ja, drži. Vsi varnostni in obrambni strokovnjaki zatrjujejo, da je Slovenija stabilna država. Kar seveda drži. Kriminal je na nizkih ravni, država je stabilna. Najbolj nas ogrožajo predvsem zunanji dejavniki. Begunska kriza je predlani zelo hitro pokazala, kako se stvari lahko čez noč spremenijo. Danes našo južno mejo še vedno nezakonito prestopajo begunci, migranti in drugi nepridipravi. V 10 mesecih letos je bilo takšnih ilegalnih prehodov meje skoraj da 1500, kar je 102% več kot lani. Drugi zunanji dejavnik nestabilnosti ali pa nestabilnosti v narekovajih je naš odnos s Hrvaško. Čeprav vsi politiki poudarjajo, da je to naša zaveznica, prijateljska država, pa smo imeli po razglasitvi arbitražne sodbe 619 incidentov. Tam je bilo vpletenih kar 1046 hrvaških plovil. Vse incidente je povzročila hrvaška stran Savudrije. Zato mora predsednik republike zelo dobro vedeti, kakšna urodja poleg diplomacije ima Slovenija za zaščito svoje morske meje. Lani je tako slovenska policija kupila dva takšna nova patrulna čovna, P-16 in takšnega, kot ga vidite tule v modelu, P-8. Gre za izredno zmogljiva, več kot 9 metrov dolga čovna, idealna za reševanje z morja in varovanje meje. Z njima so od arbitražne razsodbe posredovali že neštetokrat. Izdelana sta v Kanadi in vsak od njih ima po 2 motorja skupaj po 700 konjskih moči. Na kraju incidenta, tam okoli Savudrije, sta s hitrostjo višjo od 45 vozlov, to je tam nekje 83 km na uro. Cena dober 1 milijon evrov. Skupaj ima policija tako 5 čovnov, vsi so sposobni opravljati naloge pri varovanju naše morske meje. Čovn P-8 je svoje ime dobil po letnici vstopa Slovenije v Schengen, tule bomo videli še P-16, ta pa je leto prihoda teh zodijakov v Slovenijo. A najmočnejši del naše obrambe slovenskega morja pa je VNL-11, večnamenska ladja Triglav. Pomembno je poudariti in povedati, da vojska nima nobene vloge pri arbitražnem sporazumu in je ne povezujemo z varovanjem Piranskega zaliva pred incidenti s Hrvaško. Je pa ta ladja izpolnila že svoje naloge, denimo v Sredozemlju in na obali Libije, v 2 operacijah. Denimo Mare Nostrum in Sofia Stability operaciji rešila je več kot 1000 beguncov, potopila je tudi 9 čovnov tihotapcev. Triglav je ruske izdelave, razreda Svetljak, dolg je skoraj 50 metrov in širok dobrih 9. Oborožen je 6-cevnim, 30-milimetrskim avtomatskim topom, težkima mitraljezoma in protiladijskimi in protiletalskimi raketami. Poleg tega pa lahko namesti tudi baraže oziroma mreže proti onesneževanju. S takšno oborožitvijo je zagotovo ena najbolj sposobnih ladij v severovzhodnem Jadranskem morju in močan člen slovenske obrambe. Zato je tudi pomembno, da predsednik republike pozna slovensko moč na morju in sposobnost, da lahko obranimo našo mejo. Torej morajo politiki zelo dobro upraviti svojo nalogo, preden uporabljamo takšna orodja in takšno silo na morju. Torej opraviti morajo svojo nalogo. Jure, hvala lepa. Pa jo, to je seveda ključno vprašanje, tudi ko govorimo o arbitraži in seveda odnosih s Hrvaško. In danes je bilo srečanje v Bruslju med premierjem Cerarjem in šefom komisije Junckerjem. In kakšen odgovor smo dobili? Pomagali nam bojo, gospod Šarec. Verjamete v ta projekt oziroma si upate morda celo napovedati, kdaj bi lahko prišlo do uveljavitve arbitražnega sporazuma? Ne nazadnje 7 dni po tistem, ko bo nekdo odvajal za prisegal, kot predsednik poteče rok za uveljavitev arbitraže. No, glede na to, da nisem imel niti trohice zraven pri tem sporazumu in da nisem sodeloval nikjer, bom tukaj rajši modro tiho in si ne bi upal napovedovati, kdaj bo to uresničeno, zagotovo pa ne kmalu. Ne kmalu. Gospod Pahor, se vi upate napovedati, vi pa imate nekaj zraven? Ker imam veliko zraven, po 18 letih incidentov smo dobili sporazum, ki je sodišču naložil, da določi mejo. Meja je določena in zdaj gre za to, da se uveljavi. Dejstvo,
da je Evropska komisija pripravljena sprejeti morebitno posredništvo, je za nas zelo pomembno. Prvič zato, ker je bila boter tega sporazuma, drugič zato, ker zahteva od obeh strani, da uveljavita ta sporazum, in tretjič, ker mimo tega posredništva Hrvaška ne bo mogla iti. Ampak, to je za nas zelo dobro. Ampak, samo poslušamo, kdo nam bo pomagal, gospod Šarec, kaj nam bo Bruselj pomagal, kako lahko verjamemo sosedim, soseda Hrvaške in tako naprej. Ampak na koncu vedno ostanemo sami. Tokrat nismo sami. Imamo mednarodno skupnost za seboj, imamo mednarodno pravo z odločitvijo Haškega sodišča in zdaj imamo še komisijo, ki je pripravljena posredovati, da se uveljavi. Ki pa je rigidna, počasna. Kaj pričakujete vi od Evrope oziroma komisije? Sam sem se v življenju vedno držal načela, da si boš najbolje pomagal sam in da se moraš zanesti najprej na lastne sile, potem pa še na koga drugega. Mednarodna skupnost je včasih žal prepočasna pri reševanju in pomoči. Namreč, mene je že razočaralo dejstvo, ko je bil ta oziroma ko je bila sodba razglašena, pa je Hrvaška kategorično stopila, se ukopala na svojih položajih in rekla, da tega ne bo sprejela. Takrat me je razočaralo dejstvo, da niso vse mednarodne inštitucije takoj stopile odločno na stran mednarodnega prava. Zato bi si seveda to želel in upam, da tudi... Gospod Pahor, ki mava? Vsej so. Ne, bolj odločno, ker če bi bilo to bolj nedvoumno, bolj jasno, potem tudi se ne bi pogovarjali, če bo do tega datuma in tudi zadnjič je bila vaša nekdanja kolegica Jadranka Kosor v enem izmed studijev in je tudi tam kategorično jasno povedala, da je sporazum mrtev, da je arbitraža mrtva. Zdaj, ne razumem aplavza vaših podpornikov. Ali upajo, da je sporazum mrtev, da smo na začetku? Ne. Kajti potem je to za Slovenijo zelo slabo. Mi smo dosegli zelo veliko. Imamo sporazum, imamo mejo. Imamo podporo mednarodne skupnosti in, kar je najbolj pomembno, imamo možnost, da v dialogu s Hrvaško stranjo ta sporazum tudi uveljavimo. Naj vas vprašam še enkrat, da bo jasno za ljudi, ki jih želite predstavljati. Ali bi si želeli, da se sporazum naredi na novo? Gospod Pahor, nikakor. To sem vam že povedal v večjih soočenjih. Sam vedno zagovarjam spoštovanje prava. Sodbe, sodišče treba spoštovati. Imam pa tudi pri tem svoje mnenje, da ta sporazum ni tako fantastičen in tako zelo dober za nas. In verjetno bi se dalo tudi kaj več iztržiti, ampak kot sem rekel, še enkrat ponavljam, sodbe, sodišče treba spoštovati. Bi pa tudi rekel, da je že bilo eno srečanje med premijejema, pa je bilo zelo neuspešno. Torej lahko zaupamo samo dane Hrvatom ali ne, da se bo to začelo uresničevati? Treba bo uporabiti tiho diplomacijo. Treba bo uskladiti slovensko zunanjo politiko do te mere, da bo včasih tudi minister malo manj glasen, pa bo usklajena na zunaj, pa da bo diplomacija naredila svoje. Sej podobno imajo tudi Kitajska, pa Filipini, pa še kdo na tem svetu. Gospod Pahor, pa zaključimo ta krok. Tukaj je odločilnega pomena vedeti, da je dialog naša moč in ne naša šibkost. To sem rekel. Dobro, hvala lepa, spoštovana kandidata. In kot sem že dejala, se nam je v studiju pridružil tudi gospod Saša Dončić. Pozdravljeni, dobrodošli, hvala lepa, da ste z nami. Ko takole spremljate to debato in tudi morda delček politike skozi svoje osebno življenje, posebno, zakaj je v športu tako lahko, v politiki pa tako težko? Tudi politiki, spomnimo se zadnjega, zelo, zelo uspešnega zlatega evropskega prvenstva, kako je politika hitela na parketi, se fotografirati ob zlatih fantih. Po drugi strani, koliko pa potem naredi tudi za boljše razmere, ker se šport Dobar, jaz bi še enkrat pozdravil vse gledalce in gledalke v studiju in pred malimi ekrani. Mislim, govorimo o dveh različnih panogah. Šport je panoga, ki združuje ljudi, očitno je politika panoga, ki jih deli. Dejstvo je, da mi v športu imamo jasen cilj in vsi, ki smo na tej barki, veslamo praktično v isto smer in mislim, da tako tudi hitreje še dosegljiv ta cilj oziroma saj več možnosti imamo, da ga dosežemo. Za razliko spet pravim od politike, ki je ena stran vesla v to smer, druga stran nazaj in enostavno ta čon stoji na mesto. Jaz mislim, da bi bilo res veliko bolj, da se nekako tudi politike med sabo zmenijo. Probaj si zastaviti ene vsaj podobne cilje in da vsi gremo k temu ciljem, da jih imamo... In verjamete, da je to mogoče oba kandidata odgovor na to? Gre za to zmagovalno miselnost, ta modus operandi, ne?
Če smem takoj dodati, v športu je tako, da če je trener neuspešen, mora oditi. V politiki pa ni vedno tako. Ker ne prevzemajo politične odgovornosti, ali ker ni novih kandidatov. Ne, hecam za gospod Pahor. Gledajte, na majicah mojih podpornikov piše Pahor ekipa. Jaz verjamem v ekipo in tudi slogan moje kampanje je skupaj. To je odgovor na trenutke izziva, v katere smo se znašli. Skupaj lahko dosežemo nemogoče. Razdeljeni, kot je rekel gospod Dončić, nič. Gospod Dončić, koliko nagrade pa so dobili košarkarji takrat? Vemo, da se je govorilo o nekaterih vsotah, ampak to gre najbrž za minorne. Vidimo tudi, kaj se je zgodilo ob sprejemu zlatih košarkarjev v kongresnem trgu, ko je bila ministrica Brenčičeva izžvižgana. Dobro, jaz lahko rečem iz lastnih izkušenj, da sem, glede na to, da je šport najbolj, v bistvu najbolj širjena panoga, pa največ promocije da za Slovenijo. Tako. Se mi zdi, da je država malo mačehovska proti športu. Dejstvo je, da je na sprejemu povedala ministrica, da je dala, da je v bistvu nagrada 50.000 evrov. Če primerjamo za neke druge države, kle v bližini, ne bom rekel, da je smešno. Se, to je v principu velik denar, ampak za tak uspeh, kakor so ga naredili košarkaši, je absolutno taka mizerna cifra. In nekaj smo delali, neke izračune. Vsak igralec, v bistvu vsak posameznik, ki je bil član tega tima, je dobil praktično neto znesek 800 evrov. Je to posmeh, gospod Čarec, gospod Pahor? To je bila taka ad hoc poteza takrat všečna, ker politika resnici na ljubo je taka, da se rada fotografira v pomembnih športnih dogodkih. In ko gre dobro, so radi vsi zraven. Saj veste, ko je miza polna, bi bili vsi zraven, ko je prazna, ni nikjer. Ampak bomo kar direktno vprašala, kako jih ni sram? Kako jih ni sram? Ja, to pa vsak odgovarja zase. Glejte, mene so v kampanji večkrat rekli, pojdi na nogometno tekmo, se boš pokazal, te bodo videli, ampak sem to zavrnil, ker če ne hodim redno na tekme, je pa v kampanji zelo nesramno, da bi šel tja se kazati. Zato menim, da je to stvar, ki jo mora vsak sam pri sebi razčistiti in potem vedeti, kje se pokazati in kje ne. Gospod Pahor, vi se radi slikate ob boku znanih športnikov, tudi podporo nekaterih znanih imate in to potem kar pridno objavljate tudi na družbenih omrežjih. Ampak veste, zakaj me cenijo športniki? Zato, ker se z njimi tudi takrat, ko izgubljajo, ko imajo težke trenutke, ko so prazne tribune, jaz pa sem slovensko zastavo na njih. Vsem konkretno. Gospod Dončić, replika kakšna? Kakšna replika? Ste zadovoljni z odgovori? Pa jaz bi rajši videl, da mogoče apelirate, bodoči predsednik, da mogoče apelirate na ljudi, ki odločajo o temu, da se mogoče ta mačehovski odnos do športa malo spremeni. Predvsem tukaj mislim, iz svojih nekih lastnih izkušenj se zdaj probo najdati za svoj klub sponzorja. Enostavno vsi iz gospodarstva, ki hočejo vložiti nekaj v šport, nimajo nobenih bonitet, nobenih, da rečem, nekih olajšav pri davkih ali karkoli in seveda, denarja ni in posledično je tudi... Pa še politika lokalna ima, ne? Mačkem prste včasih. To ima pa tudi, brez tega pač ne gre. Ja, torej mačehovska država še kratko, potem pa naprej. Ja, se strinjam. Apelirate seveda na to, kar je gospod Dončić upozoril. Seveda, moramo se še ene druge stvari spomniti. Veliko podjetij, ki so včasih zelo bogato sponzorirala šport, danes ali ni več, ali so v tuji lasti in tuji lastnik tudi gleda na dobiček in zato tudi ni tako naklonjen raznim donacijam. Se spomnim, pred 10-15 leti je bilo to še močno izraženo, danes ne več. In tudi to je eden izmed vzrokov. Zato, če bomo imeli delujoče gospodarstvo, če bo tam funkcioniralo, potem se bo našel denar tudi za šport, pa tudi za socialo, pa za vse ostalo. In tukaj bi gospod Batak del lahko dodal nekaj, ne? Ja, tukaj se da marsikaj dodati. Želje so vedno tako velike, da v gospodarstvu bodo vsi prišli. Bolj zanimiva mi je bila pa debata, ko spregovorimo o športu pa politiki še z enega drugega zornega kota. V športu so zelo močne osebnosti, taki alfa, samci ali pa samice v ekipi in taki so tudi v politiki. In če jih ti ne povezuje z neko čustveno inteligenco, potem imaš neskončno veliko individualistov, nimaš pa rezultata. In tukaj morda pogrešam to, ko
ko govorimo o predsedniku države, da je ta njegova povezovalna vloga na čustveni inteligenci. Vse to vemo, kaj je zapisano, kaj lahko oni naredijo. In če se bodo oni k temu prizadevali, potem je bo potem tudi narod priznal to avtoriteto, ki se vsi želijo. Ker na silo ne bodo čisto nič naredili. In lepo je bilo, lepo je bilo veliko krat rečeno, da ona deli. Ampak deliti mora nehati tisti najmočnejši. Poglejte, v klubu slovenskih podjetnikov vam to povem. 72 zelo močnih osebnosti je. Ampak ko zapremo vrata, imamo samo eno stališče in to od politike pričakujemo. Zakaj tega ni v politiki, spoštovana kandidata? Kratko, prosim. Jaz bom tvegal vprašanje, čeprav ne vem, kakšen bo odgovor in mogoče zame tudi neprijeten. Se vam zdi, gospod Batagelj, da sem svojim delom prispeval k tej povezanosti ali da sem škodoval tej povezanosti? Ne, jaz si upam reči, da ja, ker vaša drža je bila tukaj pravzaprav vedno taka, da je pomirjala, da ste to delali, da ste tudi promovirali Slovenijo in tukaj bi se zelo zlagal ali pa zavajal, če ne bi to iskreno odgovoril. Gospoda Šarca pa ne poznam, pa na to ne moram odgovoriti. Je to vaša slabost, gospod Šarec? Je to vaša slabost, da vas ne poznajo, ker delujete na lokalni ravni in to že 7 let, ne pa na državni? Vam to škodi lahko tudi pred nedeljo? Nikakor to ni slabost. Mislim, da tisti ljudje, ki spremljajo moje delo, me dobro poznajo. Sej sicer tudi ankete ne bi kazale, da sva tako tesno skupaj. Ker če me ne bi poznali, bi imel 20%, mogoče danes ali pa še toliko ne. Kar se pa tiče povezovanja, je pa zagotovo to res, da predsednik mora pa smo povezovati, pa smo spet tam, kar smo govorili prej o spremembah političnega sistema. Pa kdo je zdaj med vama ta sprememba? Bom še enkrat vprašala. Oba sta sprememba. Gospod Pahor pravi, da je že zdaj in bo še. Vi prinašate spremembo. Kdo je zdaj sprememba? Če si 30 let v politiki, si težko sprememba. Gospod Pahor. Jaz sem bil toliko časa v politiki, gospod Šarec, zato, ker sem spremembe soustvarjal. Največjo, veliko razliko pa sem naredil na položaju predsednika republike. Gospod Šarec. Ja, seveda, sej, sigurno so bile tudi spremembe, ampak danes se ne bi pogovarjali o toliko problemih, kot smo se, na vseh področjih, če bi bilo to učinkovito. To bi moralo potem že biti rešeno, če tako, in bi šli že zdavnaj naprej. Gospod Šarec, če v nedeljo zmaga gospod Pahor, kaj bo po vašem mnenju? Kaj bo enako, kaj bo drugače? Ja, verjetno bo tako, kot je bilo doslej. Gospod Pahor, če v nedeljo zmaga gospod Šarec, kaj bo enako, drugače? No, ne bi pripisal tega ljudem, ki sem jih doslej predstavljal. Morda jih poznam manj, kot menim, da jih. Nimam jih za ljudi, ki bi tvegali. Imam jih za ljudi, ki želijo spremembe. In tisti, ki bodo glasovali za me, vedo, da sem sprememba. Sprašujem se, kaj bodo storili tisti, ki me ta hip ne podpirajo. Ali se bodo odločili za velikansko tveganje, ki ga prinaša gospod Šarec. Velikansko tveganje, kaj konkretno? Ne zato, nič ne pravim, da bo slabo ali dobro. Ampak ne vemo, ali se bodo zdaj Slovenci ob vseh teh nepredvidljivih okoliščinah, v katerih živimo, odločili za tveganje, da bodo nekoga, ki nima nič državno politiko, ki nima nič v mednarodni politiki, dali na položaj prvega človeka v državi in upali, da bo šlo dobro. Kaj pa, če ne bo šlo? No, še enkrat bom ponovil. Še enkrat bom ponovil, če bi bile te izkušnje tako bleščeče, tako hvalevredne, potem se ne bi pogovarjali danes o zdravstvu, o pokojninski reformi, o vseh teh. To bi moralo z vašimi velikimi izkušnjami biti že verjetno rešeno, že pred leti. Kar se pa tiče tveganja, saj sprememba je vedno tveganje. Te dve stvari ne gresta skupaj, da se bojiš tvegati, da se bojiš zlesti iz cone udobja in spreminjati. Vedno je tveganje. Sej tudi, ko sem šel kandidirati, sem tvegal. Lahko bi sedel doma, pa ne bi kandidiral in potem ne bi bilo nobene spremembe. Če sem se pa odločil, da bom kandidiral, sem pa hkrati prevzel tudi tveganje. Včasih je treba tudi tvegati, kajti samo s tveganjem so tudi rezultati. In to mi bodo pritrdili vsi trije gostje tukaj. Vsak na svojem področju so veliko krat tvegali, zato da so dosegli tudi velike rezultate. Zagotovo. Da sem jaz naredil to razliko v politiki na mestu predsednika republike,
sem prevzel največje tveganje. Da se zamerim levim, desnim, vsem. To je politično. Samo hipec. Ne, govorimo o drugih zadevah. Lahko... Ja. Največje tveganje. To tveganje je bilo v tem, da ne bom ostal, da bom ostal brez sleherne podpore. Toda, v to sem iskreno verjel, s prvami ljudje niso povsem zaupali, toda ko so videli, da trmasto ustrajam pri tem, kar sem jim obljubil na začetku, so šli z mano. In danes te podpore, ki je obetavna za nedeljske volitve, ne bi imel, če ne bi sprejel velikanskega tveganja. Spremenil funkcijo predsednika republike v funkcijo, ki predstavlja vse ljudi. Gospod Čarec, gremo naprej. Govorim o drugem tveganju. Gospod Pahor ves čas govori, da bo z menoj tveganje. A veste, potem takem ne bi smeli nobenega novega človeka vzeti v nobeno podjetje, nobenega novega človeka postaviti na čelo kakšne organizacije, v politiko in nikamor. Gospod Pahor pravzaprav sebe postavlja kot nek dejavnik stabilnosti, miru in vsega. In menite, da ni? Personificira to politično. Da. Lahko, da je, lahko, da ni, ampak ne more biti en človek, mu ne more biti kar usojeno, drugi pa nimajo priložnosti. Vsakemu je treba dati priložnost. Samo jaz. Pravite, da boste vse spremenili. Seveda, zato, ker sem nov človek in nimam starih povezav v politiki, nimam nekih starih zgodb, ki smo jih prej v zdravstvu in še kje obravnavali. Zato se pa ljudi obregnilo mene, ne? Kako se je obregnilo vas? Češ, ker me vsi podpirajo ali kako, ker imam podporo od vseh in tako naprej, ključnih ljudi. Anketa približno kaže, kdo od naju ima kakršno podporo, tako da se tam vidi. In tudi kakšno podporo imate na našem glasovanju, glasujem 24ur.com, bomo izvedeli takoj po oglasih, torej kdo vas je nocoj bolj prepričal. In še zadnja etapa pred koncem velikega finala, nikar ne zamudite in po oglasih seveda nadaljujemo. Še vedno gledate finalno soočenje pred predsedniškimi volitvami, ki se nezadržno približuje. In kot smo videli, po medijani sta oba kandidata zelo, zelo blizu. In zdaj poglejmo, kako ste glasovali na glasuj.24ur.com. Martin, povej nam, kakšen je končni rezultat našega glasovanja? Ja, na naši spletni strani glasuj.24ur.com ste gledalci soočenja lahko glasovali, kdo vas je bolj prepričal. Je bil to Borut Pahor ali Marjan Šarec. Tretja možnost je bila nihče, glasovalo vas je pa kar čez 5600. Pahorjeva večina se je od prvega polčasa znižala na le kakih 100 glasov, le tesna večina, le dobrih 50%. Vas meni, da je bil nocoj bolj prepričljiv Borut Pahor, le 2% manj pa, da je bil to Marjan Šarec. Le dober odstotek vas meni, da ni bil prepričljiv nihče od njiju. Končne in povsem zanesljive izide pa boste seveda izvedeli v nedeljo. No, že čez nekaj minut pa sledi analiza soočenja v oddaji 24 ur zvečer. Martin, hvala lepa. Ja, še bolj tesno, ne, kot anketa medijane. To sploh mogoče, to se še najbrž ni zgodovilo v zgodovini naših volitev. Gospod Čarec, kako komentirate to? Dihate aktualnemu predsedniku za ovratnik? Ja, kar s precejšnja ironija je to, če se spomnim začetka kampanje, kako so vsi govorili, da bo to najbolj dolgočasna kampanja vseh časov in da je rezultat vnaprej znan in da bo zmagovalec znan v prvem krogu, tako da se danes lahko kar zadovoljno nasmehnem na tem. Gospod Pahor, vi tudi? Zmagovalna miselnost. Zmagovalna miselnost je, da je treba teči do konca in še reko, ko si čez črto, si zmagovalec. In v nedeljo bomo to. Ampak vseeno. Če vam, gospod Pahor, vedno sprašujemo to, ne uspemo biti v nedeljo, kaj potem? Je še vedno to, ta cilj Evropa? Boste tvorili del aktualne politike spet iz tiste, ki ste prišli na ta položaj? Del te zmagovalne miselnosti je osredotočenost na tisto tekmo, v kateri igraš. In v tisti tekmi mora zmagati in ne misliti na druge tekme. Gospod Čarec.
Gospod Šarec, veliko tega političnega kapitala ste si nabrali v teh dveh krogih predsedniških volitev. Če vas slučajno ne uspe v nedeljo, kaj bo vaša naslednja poteza? Ga boste unovčili na državnozborskih, tudi morda v kontekstu sodelovanja z gospodom Jankovičem in gospodom Popovičem? Moj cilj je zmaga v nedeljo in tega se držim in pri tem bom ostal. In če boste predsednik, ne boste razmišljali potem o prestopu v vladno oziroma parlamentarno politiko? Če bom predsednik, bom predsednik. Boste predsednik do konca mandata. Tako je, ja, seveda. Hvala lepa obema. Zdaj pa, ker je to seveda zadnje veliko soočenje, zadnje, bom rekla, veliki finale, seveda vam dajem priložnost obema, da izkoristite čas približno minutke, minute pa pol, da nagovorite volivce, morda tiste neodločene. Vemo, kaj je bilo z volivno udeležbo v prvem krogu, zdaj lahko še manjša, čeprav menda vreme bo kar lepo, tako da prosim, gospod Šarec, izvolite v kabel. Da v prednost bolj izkušenem. To potem se pa samo odločite. Izvolite, izvolite, ste bolj izkušeni in izvolite. To bom kar vama prepustila. Tako je. Ni nepomembno, da Šarec prizna, da sem izkušen. Toda to ni edina odlika. Moja odlika je, da sem bil predsednik vseh Slovencev, tudi takrat, ko nisem imel podpore vseh. Zavedal sem se, da ima naš narod dve izkušnji. Razkol in enotnost. Ne vemo, kaj se bo zgodilo jutri. Imamo pa eno pomembno odgovornost. Da se zavedamo, da bomo lahko premagali vse izzive, ki bodo pred nami, tudi proti naši volji, če bomo delali skupaj, če bomo sodelovali, če se bomo prizadevali za to, da bomo videli med nami tisto, kar nas povezuje. Jaz sem ta predsednik, ki to zmore, jaz si zaslužim vaše zaupanje, jaz ga bom upravičil v naslednjih 5 letih. Gospod Šarec, izvolite. Drage volivke, dragi volivci, če vam je sedanje stanje všeč, takšno kot je, če ne bi ničesar spreminjali, če ste zadovoljni, kljub vsem problemom, ki smo jih danes obravnavali, potem verjetno res ne boste glasovali zame. Če pa želite, da bo drugače, da bo prišel nov človek, ki bo tudi glas sprememb, potem je prava številka številka 2. Potem boste glasovali zame. Kajti zame niso pomembne stare zgodbe, zame niso pomembne zgodbe za ne vem koliko let nazaj, ampak želim delati za prihodnost. To znam in tudi zmorem in v 5 letih bom zagotovo upravičil tudi vaše zaupanje, če mi ga boste namenili. Se vidimo v nedeljo na voliščih. Hvala lepa, spoštovana, veliko sreče v nedeljo. Naj zmaga, bom tako rekla, v športnem duhu gospoda Dončiča, ne? Najboljši, absolutno. Hvala lepa, res velik doprinos, spoštovani gosti, tudi v nocojšnjem soočenju. In hvala tudi vsem podpornikom tule v studiju, hvala. In res je, odločitev je, spoštovani volivke, volivci, v vaših rokah. Odločite se, kakšnega, katerega predsednika vseh državljank in državljanov želite. Srečno želim in predvsem pametno odločitev. Seveda bomo v naših oddajah zelo, zelo podrobno spremljali volitve tudi v nedeljo. Še nocoj pa, kot je Martin že povedal, prva analiza soočanja v naši oddaji 24 ur zvečer, kot že rečeno z Martinom Tomažinom. Lepo vabljeni in še naprej vam želim lep večer seveda v družbi naše televizije. Nasvidanje. Hvala. Hvala lepa. Hvala.